Dame i gospodje, reporter Milan sem ponovno na sedi resnice. Danes sem tukaj na nabrežju Drave, natančneje pri dvoetažnem mostu, kajti poteka velika ekološka akcija dravskih elektrarn z imenom Vrni reki življenje, v kateri potapljači prenašajo ribje ikre od dvoetažnega mostu do Mariborskega otoka in višje. In seveda, koga vprašati bolje, kot vidim dva potapljača, tukaj imata zdaj ravno kar pauzo, pa bom kar pristopil. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Ja, Goran. Ravno z vode ven vidim, ne? Ja, zdaj tu preverjamo, čeprav sem pred tako rekel Mirko tu, da mi je jasno, da pod dvoetažnim mostom odlagajo, ker pod mosti se je vedno pač dogajalo, kaj zdaj ne vodi, pač imaš suhem pod mosti, to so bili pač taki placi, tak da me ne čudi, da ribe tudi tu na stebre pod mostom. Pod mostom je vedno fajn klima za seme. Dobro, Joža, kaj si nor, malo no. Nisem nor, pač povem, da je to lokacija, je pa problem, ker so ugotovili v neki raziskavi, da zdaj to te male ribe, ko se tu izležejo, 1, 2, 3 pa so na Hrvaškem, ne? In zdaj moramo mi to, ker zdaj je težko ribe naučiti, čuj, ko imaš, idi odloži bolj gor, ne? Da ne bojo mali Hrvati. Zdaj pa pač, so bomo pač mi to te jajčeca prenesli gor bolj, ne? Da pol ne male ribe odnese, da ostanejo pri nas, ne? Maksimum to neki do Zlatoliča je lahko nese, da pridajo k sebi, da vejo, da so naše, da ne bi došle, ne? To je razlog dejansko? Dejansko je razlog to, ja, ker mi se tu trudimo za novi zarod, pol pa oni vse dobijo, ker Drava dol teče, ne, če nisi vedel. Ja, ja, vse jasno. Zdaj, ker je opravilo ful zahtevno, zdaj pač gledamo, ne, ki moš vedeti, da zdaj to ne, moš zdaj ti dol pošobati, pa ne sneham, da bi to dalje živelo. To moš biti s tem maksimalno previden. Zato so nam dali tu delati neke posebne rokavice, ki zdaj ne vem, koliko stanejo, ker so pol, da sem rokavice vidio, sem nekaj čukaj, ja, slavo, tudi rokavice, pol manjke so se mi fajn zdele, pol da, da bo tako treba zaštihati, vrti, ono se mi da, on je rekel, koliko stane ena rokavica? Jurija 400, tak da moče ne bi, ne? Jurija 400, tak da rokavice moramo pol vrniti, ne? Opremo imamo pa našo, ja. In pol jih kaj, primete in nese, kak to poteka, v bistvu, kaj delate? Primete in nesete? V rokavice damo jajčece, pa gremo na vun ali pa vodi, ali kak to gremo? Vodi gremo gor ali vun, to nekaj do vuni crkne, ali kaj, to pa ne, vem zdaj točno. Zihe nisem, zdaj. Dobro, zdaj to nam bojo povejali, v glavnem s totimi rokavicami to previdno tamo stranimo iz tebro pod mostom, bomo pa nekam drugam to dali. Zdaj kam bolj gor, ne vem. Pa tudi zdaj ne vem, to z avtom pelali, ali ker prek elektrarne ne moramo iti, ne? Ja, težje, ne? Ja, mislim, težje. Da bi rabo večje plavuti, da bi gor po zapornici. Da bi turbino mogoče mogli pokasniti tudi, ne? Te pa toka ne je bilo. Te pa če me nekdo rekel, ne bo toka 2 dni, ker pač ribe na Hrvaško nosi, glej, alamo vera. Ja, no super, jaz vam želim sveda vse dobro, pa da bi uspešno to... Je pa to, bom rekel, taki svoje vrsten poseg, in smo zapisali zgodovino, ne. Tako da pač ohraniti ribi zarod, da ga pijani dudek ne bo dolše pod merskega bom potegnul, ne. To je to. Ja, najlepša hvala, da nas ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.